Ej, folk, danes bomo malo igrali golf z enim in edinim Juretom Godlerjem. Ne vem, če ga vidite, ker je malo daleč, ampak me bo malo naučil, kako se maha s temi palcemi okoli in zadane luknjice na velikih razdaljah z žogico. Ok. Alright. Tako, gospod Godler, kako se imamo na ta čudovit dan? Perfektno, jaz sem ti prinesel srajco. Original za golf. Opa! Tega, to je pač za golf, to ne moreš nesti drugej kot za golf. Gremo si jo takoj probati, da vidimo. Dej, sprobi to. To ni dovolj golf, ali kaj? Ne, golf je... Golf nima preveč pravil. To si mislijo ljudje, da je hohštaplarska igra, ne, pa ni. Ne zahteva se veliko. Polo, neke športne hlače, jaz smo prijete, da se mi vidijo... Z malo mišice, ta zadnje video, aduti. Ne? Aduti. Tako. Pa to je ulito. Je v redu? Pa kaj bi še hotel? Pa še ti. Sem ready za golf? Ej. Te hlač so dovolj športne kratke ali ste nekaj bolj športnega? A se to klasificira mogoče kot cargo? Ja, kot cargo. To je prepovedano? Mislim, ni prepovedano. ni strogo prepovedano. Ni strogo prepovedano. Samo frowned upon. Boljše? Ja, dobro. Golf. Okay. Za golf rajši to kot kargo, ja, da ja, boste vedli, če ja, greste. Tako. Gremo. Golf! Na 5 minut imamo še do tee time-a, te so kar strogi, glede tega. A imamo čaj prej, ali kako? Ja, ne, to je TEE. TEE, kolikor tle sprobavaš, ne, in ti gre wow dobro. Veš, na igrišče ti ne gre več dobro. Ja? Ja, to je tako, veš, ko si mlajši leta masturbira, ko pa jim ne pride, da treba zares, je pa tist, ne. La, snemaj vse, ja. Kako ta baba. O moj bog! Mi igramo to so profesionalci, to igramo mi, moški, to je pa za ženske. 331. Tle je zelo spolno definirano. A igraš tudi z večjimi žogicami, da je lažje zadeti? Evo. Wow. Jaz sem zdaj nabil. Wow, a vidiš? Tam Evo. Nekje je. Ne vem, če se vidi na kameri, tam nekje je pristala žogica. Pomembno je, da razmišljaš o palci kot o pendulumu. Ne, razumeš? Ko se spen, smisel šokam drugam. Zakaj pa ne? Tudi to je lahko pendulum. Ne. Sam ne sme biti čist erektivno. Nekje obe roke rabim, ja. Pa še ne boš celega prejel, ko češ res. Ma, dosti. Jaz bom falil žogico, po moje zdaj. Ne. Ja. Ja, si, ampak ni bilo pa slabo. Če bi to malo bolj dol dal, bi bilo ni katastrofa. Ajde, okej. Okay. A to šteje zdaj kot udarec. Ja, to šteje kot udarec, ker si se jo dotaknil. Zdaj smo že na 2 od 4. V redu je, smer ni prava, ampak udarec. Opa! Če se šla, to je glavno. To je pa definitivno bilo v pravo smer. To pa je bilo... Lej. Človek ve. Človek ve, kaj dela. Okej, to... Marko, to sploh ni bilo slovo. Ne, tla sem primil. Čisto sem primil, da. Ne, pa se sploh ni bilo več. Šla je naprej. Šla je blizu zastavci. Ampak to je pa zdaj že putting. Aha. In to je še eno pravilo, ne? Ko imaš enkrat, cimo, če kupiš voziček za palce, jaz jih nosim, ker sem močen. Ampak če imaš ali pa ta... To je bil pat in pol drugače, veš? Je. Tako resno. Ne, res. Ne, pa kaj miš, da golfisti na take razdalje kar lukne zadane? Da, če si Tiger... Dobri bomo, ja. Ja, če si Tiger Woods. Ja. Mi že je to zadane, ampak... Tako da probaj, ajde. A res ste bilo dobro, kaj? To je bilo dobro, ja. Ta to, lahko, to bo niva ali se delajo še kaj živijo? Veš, da ne vem. Mislim, da je niva, ker tlele vem, da smo ogromen žog ciskali. A ja? Ja, ki je bilo za vse zaraščeno. Kaj zabavno, ko orjejo kamen, žogca. Razumem, se pravi tle, če kdo nabije na njivo, te imaš malo tiste scene, kot v osnovni šoli, če nabiješ komu žogo za fuzbol na dvorišče, prokleti golci! Ja, sem tle nebenih kmetov. Neki direktori v golfu bleka, beže, ne sem videl! Placija je pa ful lep. Zelenica pa drevesa, to je pa čudovita. Res, pa tudi lepo urejen. To je smlednik, tle je najlepš, no. Aha. Dobro je, evo, žoga je šla naprej. V pravo smer je šla. Veš, ker... Še enkrat toliko naprej in bi bili že kar blizu, dejansko. Dej še enkrat.
Marko, to je pa že skoraj tam. Malo dolgo smo. Čas. Sploh ni, sploh ni tak problem. Udaril okay. si v pravo smer. Okay. Ti sem opazil, da ko imaš zamah, imaš to. Kole. Pa fajn je, da ta prijem palca ti mora tako ostati. Ne, ne, ne tako, veš. Palca mora tako ostati, ne tako. To je splošni življenjski nasvet. Je res, ne, res. To prije prav tudi izven golf, fantje. Fantje, zapomnite si to. Vse, če ne, so neke tablete, ali ne? Palca ti mora tako ostati. Jaz upam, da boš komu tako potko smešno, kot nam. Se res hitamo, kot da smo v osnovni šoli. Ja, lej, smisel za humor naš. To mora biti. Evo, zapomni si, Marko, da si zelo blizu luknje. Bom nehal, bom prisežen, bom nehal, ta je bila zadnja, prisežen. Vidiš? Ja, si preveč, ja, preveč, pa res. Malo preveč. Pa ne, dol, ne, no. Ne, ni problema, grem jaz iskat. Ko že misliš, da ti gre? Probi še enkrat. Tega niste videli? Vidiš to? Ko smo bili blizu! No. Oh, moj bog! Oh, moj bog! Mal preveč. To! To je pa udarec. Bravo. Dam gospodje, v prvo, ne vem, če ste videli. Gle to! Lepo je, ko grdaš v luknjo. Lej. On se smeje, ne jaz, on se smeje, okej? Okay? Lej, hotel sem ti sem pokazati, ko se ne igra z driverjem, se vzame krajši ti, ali se pa dolgega porine bolj. Kot pri driverju. Če je daljši, ga moraš malo bolj globoko zapičiti, seveda. Ja, zelo malo ga mora zunji ustaviti. Ja. Neki caska. Kar gremo do konca. Ne me citirati to izven konteksta. Kdorkol, ka vem, da bo nekaj video. Če imaš dobro. Moraš iti bolj z dip, glavnem. Bolj z dip, če imaš daljšega. To, če kdo gleda, to je pomembna lekcija danes. No, glej. Če kaj odneseš od tega, je to. Je to to. Marko, tole ti pravim, veliko golfistov poznam. Pa ne udarijo do tega. Dej nehaj, dej ja, nehaj. To zdaj... Vpraš, koga češ. Vpraš Davida. Vpraš... Res. To je bravo. In bomo kar tvoje igrali naprej. Ja. Da smo. Prvič igraš golf, te zanima, da gre žogce v pravo smer, pa da gre naprej. Aha. Okay? Pa da ni poškod. Pa da... A je bilo to dejansko dobro, ali se mi samo zdi? Aj mi to dejansko, a smo na grinu? Človek, na grin si dal žogo z druge. Zumiraj to! Zumiraj to na grinu! Na grin in to na perfekten grin, na perfekten grin, na perfektno mesto si ga dal. Ne me basaš! Na grinu, dam in gospodje. Ja, lej. Na grinu, v dveh udarci. Pa pustimo zastavo not. Lahko, ja, se je po moje. A ti jaz pa dodam. Po moje ni nevarnosti, da bi... Pustimo v lukni. Zdaj nas ustavlja, veš. Bo palca in žogca not pol, če ti rata. Lej, če se približam, bo že dobro, po moje. Ja, isto, se not reč. Ja, sem tako preveč, ne? Ja, malo preveč. Ja. Je, te je pa malo vlažno okoli luknje, Jure. To je cool, ali to smo kaj mi naredili narobe? To se šteje. Se šteje? Ja. Res? Pač pri golfu, če patneš in pride blizu, se pač reče v zemljo. A res? Tako da se ti prizna. Veš kaj, če ne druzga, se ti prepreči, da bi še enkrat udaril popalil. Popalil, ja, ker dejansko tukaj, če daš to mimo, pol pa samo greš domov. Evo, jaz sem tvoj kedi, jaz sem tvoj kedi dol. Dobre ga. Jure Godle je moj kedi, jaz pa napredujem v življenju v časi. Tle je samo tip noter. Približno toliko, kakor je od zemlje, as it usually. Jure, ne vem, kam ti je ponovaj tiščiš. Jure, kam ti rideš? Če rjavi pridejo ven to.
A ja to, joj, ne, to poreš mogoč. Okay. Zdravi vrem še nisi udaril. Ne, ne, splošno, v življenju nisem udaril. Ti bolj sam. Da vidi, to je kar, kar en kostek. Hočeš, profil je lahka, ne? Smisla ja, bolj masivna, ja, ampak je dokaj lahka. Smo kar že marskoga premladnosti. Jure, oh, bo, kaj če to režem, rajš, ja? Ja, mogoč. Če bi to tako mu v glavo. O, moj bog. Okay. To je tipična napaka, ampak ni noben problem. Yeah. Kar se je zgodilo, je bilo to, da si prej po tleh udaril. Uh-huh. Viš, tle da ja, si. Ja, ja, ja. Gledajte, zdaj mi gospodje, ko se to naredi. Ne, ne, ne. Wow! Wow! O, moj bog, povrhu ja, sem ja. Ne, naprej je šta. Spoh nobenega problema. Ma, Dona, to si pa zdaj, smer je bila preveč levo seveda, aha, ampak udarec je bil pa že tam, kjer mora biti. Udarec je bil pa tam, kjer mora biti, veš. Vreč, iz vidika videa ti bilo ful boljše, če mi ti malo rovst našilo, ker to ful prez. A ja? O, kdaj seš ti naučil? Hey, zakaj moram biti tako za nič vedno? Ko, če kdo je nov v golfu, jaz moram zispraviti žogico tam, na tisti zastavci. Kdor se nam je lihar pridružil. Ja, ja, če kdo je nov na tem videu, če radi samo preskočite na polovico. Ja, malo premočno sem je. Ja. Dobre. Ne, ne, to je vred, pa ta je malo visi, ta, viš kaj, bi se še matral. To te privadi tako na življenje. Ja? Pri partnerki je dosti kakšna malo neuravnovešena. Se moraš nekako tudi s tem. Ja. Ja. Spoznah prej, ko slej. Kaj ne, asistentka? Ne, ampak... Ne, nemo ta kamera ima. Koliko lukem pa je tukaj? 18. A, 18, ampak, ja. Ampak mi jih bomo samo polovico. Ne? A, ok. Tri. Torej, 8. Čim bolj vizi pa z minimalnim zamahom. To je že 100-krat prve. No, A si videl? Samo, grem po žogco. Ok, ok. Joj, Jure je vedno tako prijazen, tle. Pida materna nesposobna. Jebiti. Aha, si videl? Four! Four! Ne, veš kaj, jaz sem hotel ti zdaj pokazati, kako ne. Hotel sem ti... Kako ne? Ja, hotel sem ti še enkrat zacementirati znanje. Ja, ja, ja. Došli do te tam, te animaš kaj. Evo, asistentka nam ne pomaga samo pri snemanju, ampak tudi pri iskanju žogic. Ta se mi je pa ponesrečila. Ta se mi je pa ponesrečila. To je pa... Se tega ne bolo, ne? Ne, ne, to bomo dali ven. Jure, če babo udariš tako žogico, pa sploh ne čuti. Mu misli še, da jo obožaš. Dobro je. Ne, naprej je šla, lej. Naprej je šla, ja. Naprej je šla. Dejansko, to mi je najtežji del, ne premočno udariti. Wow, wow. Ok, zdaj pa bi mogel biti tako nežen, kot da peljem žogico na zmenek. Preveč sem, ne? Preveč. Ja, preveč sem. Vidiš, spet se je isto zgodilo, si prezgodaj, ja, ne? Ja. Ok, jo bomo bolj pobrali. Jaz se pravičujem na osebi, ki ureja golf klub smernik, tega nisem videl. Viš kaj, nasmejavaš me vmes, ne smeš tega delati. Zdaj res, to je tudi pravilo pri golfu, ne? Moraš biti tiho, kar ja, da igra. Tako malo ga kršim danes, nahar. Ti ga vedno kršim. Ženska? Zdaj pa tiho, zdaj pa tiho. Daj mu Jure! Marš, no, pa kam je Barama? Zdaj pa moramo tle izogniti te pasti in odlično, odlično. Ok. Tako se ti. Marko, sam dotaknil se. Ja, ja, ja. Sem tebe malo dotaknil, če ne nekako. Aj, probiš enkrat. Če najde. Tako se udari. Tako se udari. To je bil prvi udar, zdaj ako prej niste videli. Se boš porezil to. Dobre. Pa ti tiska s njeskih snuh tudi. Ja, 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 vidi sam, kar zadarimo, bez krvi. Ja, ja. Kaj tisti je? Ko smo kričali na one črnce, tisto krmda. Tisti je ven. Ja, tisti je ven. Tisti je ven. Res bi grdi, ali pač, sorry. Opa! Ta pa je! Skaj pa zede razklet? Kaj se treba malo razgibati vmes. Aha, okej, okay. Ajmo še jaz vede. Dej, to.
Tako, zdrav duh, zdrav telesu. Boš videl, to ti bo jačalo zdaj ramena, da boš zdaj... Ah. Dobro. Ne, naprej je šla, to je važno, veš, Marko. Naprej je šla. Wow, zdaj pa je šla naprej. V redu je, naprej je šla, dobro je. Se to boš not dal, ne? Zdaj probam dati not, ampak kot lahko asistentka potrdi, ne rata vedno. In na golfu, na golfu, ker snema, o moj bog. Jure. Sorry. Ta, če bi mal manj, če bi mal... Probi še enkrat, na. Občutek je dober, ne? Oh, yes. Je kar najs, je kar najs. Je tako, je 20 cm, tako da res, če ne bi tega zadel, pol pa res ne vem. Izkaže se, da je v bistvu en velik del golfa tudi iskanje žogic, tako da, če jo vi vidite, slučajno, jaz je ne. Ja, to sem pa tudi jaz zasral. Glavno, da gre naprej, Jure, glavno, da gre naprej. To lahko jaz tebe. Koliko udarcev rabi poprečno? Dale pet. Pet? Mislim, pet je par, po pravili. Aha, kaj tukaj? To pomeni, da imaš pet udarcev in da si v nuli. A, okej, okay. In potem če se... Če imaš manj... Si v minusu. Si v minusu in... In to je... Bolj si v minusu, bolj je dobro. Ja, ja. Je čist drugačka... Čist drugačka na banke. Čist drugačka SKB. Ja, nekaj. To so kar drugačna pravila v lajfu. Pa toliko teh ljudi je bankirjev, ki to igra. Jaz te res ne razumem. Opa! Malo preveč v desno. A je šla v bunker, ne? Jasno. V redu, sam da smo. Opa. Ok, dobro, dobro, dobro. Voilà. Še malo vrtnarstva zraven športa. Vse v enem. Gici, gici. Tako se udari. Ja? Vidiš? Mi je ratalo. Na zadnji lukni dneva mi je ratal nežen udarec, končno. Ajde, da zadnjo pa končam. Da je ne mlatim cel dan kot žena, ki mi je naredil večerje. Z eno roko. Z eno roko je najlažje. Ja, ne. Marko, za prvič. Je bilo? Nimam ti kaj reči. Resno, nimam ti kaj reči. Dej. In za darilo dobiš tole Greg Norman polist. Pa ne, ne bom ti zdaj šel Black krat. Ne, to je, ker mu res pristoji. Lej, to imaš zdaj za golf. Ta res ti, kot narejena ti je. Je res lep majca, kaj ne rečem. Moram priznati, da je bilo kar zabavno, Za prvič? Za prvič sploh, ja. To bi lahko naredil enkrat na mesec, ker enkrat na mesec jaz mi znese. Uh-huh. Tako da če si za, ja. Sem še malo tam prej, da ti gre. Pa da asistentka zrabi snemati cel dan zraven, ker zdaj čisto tako, da bo igrala zraven. Ja, ja. In gremo zmenjamo. Jaz sem za. Ja, to je bilo za enkrat, zdaj pa naprej. Zdaj pol dneva je mim, tako. Še preostanek je treba zajebati. Jure, ti si meni častu golf in majco, tako da jaz bom tebi častu malo luksu za v bohinjo. Perfektno. Gremo. Kaj če mrepčka? Poglejte te vonjave, dame in gospodje. Bojim po poletju. Tudi jezero tle dejansko imaš na dosegu roke. Sam res. Par sto metrov stran. Če bi mogel tlele urinirati, ne bi dosegu. Ne. To ne, to ne, ampak razen tega, kamen bi že lahko vrgu, po mojem. Kamen bi... Ali pa golf žogica. A? To bi šlo, ne? S svojim udarcem. To ne, ampak z enim sposobnim. Je še vprašala, če hočemo sobo za eno sebo. A res? Mislim, sorry, sobo z eno posteljo, z dvemi je vprašala, če hočemo. Ne, dvemi, ni tako, samo prijatelji smo. Le to. Vaz bo Jure to. Lahko ga pobožaš. Da vidimo, kakšna je soba. Lep logo. Mm-hmm. Naš prevoz je tu, spominki. Druga je stroke. Prvo je repa. Znamo se sobe. Kakšni kavalerij. Tako je izdvigala naša soba, kaj ne rečem. Tu se izkotališ. Tu vejo, kako delati z VIP. Vejo, da ga piješ. Ej! Sobe pripojedne so dejansko. Kje so zdaj te joške? Ba je, to bo lej. Ne, tole je pa raj. Jaz se upravičujem, a boste hmal? Zasedeno.
In to je bilo to za ta vlog. Lajkajte ga, če vam je bil všeč, in naročite se na moj kanal za še več osnovnošolskih šal. Ajde, folk, čau!